Hej, danes ti želim predstaviti Forehound slednje povodce. In sicer v tem videu boš spoznal, zakaj se slednji povodec lahko uporablja, mojo osebno izkušnjo s slednjim povodcem in pa kratke nasvete, kako izbrati pravi slednji povodec zate in kaj v bistvu lahko pravzaprav izbiraš pri Forehound slednjih povodcih. Torej, kakšen material, karabini, širine, dolžine in tako naprej. Meni je slednji povodec zelo koristil, ko je bila moja psička še mladič. Namreč Lena je bila rešenka, zato prve mesece ni imela občutka, da pripada meni. In slednji povodec mi je dal možnost, da jaz lahko Leno nekoliko spustim, ji dam svobodo, da lovi žogico, da vohlja po travi, da se prosto giblje. Hkrati pa v bistvu je dal meni to varnost, da vem, da Lena nikamor ne more iti, da jo imam lahko skozi pod nadzorom in pa da če se nam bo približal kakšen kuža, da jo hitrejše lahko zvabim k sebi, zato ker pač na začetku seveda ni imela utrjenega odpoklica. Tudi kasneje nama je slednji povodec na sprehodih odlično koristil. Na primer, jaz nisem imela še zaupanja, da Lena odpoklic pozna 100%, zato sem slednji povodec uporabljala, ko sva šli recimo na travnik, in je bila super priložnost, da zvadiva odpoklic, če se nama je približeval kakšen kuža. Jaz sem Leno poklicala k sebi, in v primeru, da Lena ne bi prišla, bi jaz imela še zmeraj nekaj metrov fore, da stopim na povodec, jo zaustavim, oziroma da potem lahko tečem v drugo smer, primem igračo, jo zvabim z igračo in nato v bistvu celoten dogodek spreobrnem v neko pozitivno motivacijo, namesto da bi Leni skozi dajala negativno frustracijo. Ne, Lena, ne smeš, ne. V bistvu sem pa vse obrnila na pozitivno noto in definitivno nama je slednji povodec pomagal, da sva razvili dober odnos med nama, kot tudi dobro poslušnost. Seveda in vsekakor. Jaz mislim, da tudi pri odraslem kužku lahko slednji povodec dobro uporabljate, za različne športne pasje aktivnosti, na primer mentrailing. Jaz ga uporabljam tudi, ko grem na kakšno novo lokacijo s Leno, in ne vem, kaj tam sledi, se pravi, a je kakšna prometna cesta, a bo morda preveč kužkov. Torej pač mi daje neko varnost slednji povodec, Leni pa to svobodo. In enako velja tudi, ko greva kam za kakšno reko, jezero, ko želim imeti jaz sproščeno popoldne, da ne bom Leni skozi govorila, pridi sem, prostor in to. Jaz lahko ali povodec držim v roki ali ga privežem za bližnje drevo, pa vem, da bo Lena v radiusu 5 metrov in da bo pač tam imela in svoj prostor in da bo lahko raziskovala okolico. Ko govorimo o slednjih povodcih, ti moramo omeniti tudi to. Namreč slednjega povodca nikoli ne uporabljaj za privez na ograjo, da bo potem kuža cel dan preživel na dvorišču, privezan na slednji povodec, brez tvoje vednosti. Slednji povodec vedno uporabljaj, ko si ti ob svojemu psu, namreč zaradi dolge metraže se kuža lahko zaplete ali pa pregrizne povodec in tudi uide. Zato kuža je tvoja odgovornost in uporaba slednjega povodca je tudi tvoja odgovornost. Forehound slednji povodci so izdelani iz vodoodpornega materiala, ki je super enostaven za čiščenje, je antibakterijski, zelo vzdržljiv, ampak hkrati tudi zelo nežen. Zato bi zelo težko porezal vašo kožo ali pasjo kožo ob močni sili. Pri nas lahko izbirate med 3 tipi materiala: solid, heksa in odsevni. Solid ima gladko površino, heksa ima strukturo heksagonov, reflektivni pa ima seveda reflektivni pašček, ki se ponoči ob močni svetlobi odseva. Če primerjamo otip vseh 3 površin, lahko rečemo, da je heksa najbolj mehak in prijeten na otip, solid je veliko bolj kompakten, njemu pa sledi reflektivni, ki je najbolj tog. Reflektivni povodec je seveda super za vse sprehode v temi, saj je zaradi odsevnega traku dobro viden, ko ga obsveti močnejša luč. Noben od materialov pa se ne razteguje v vodi ali v vročini.
v vseh vremenskih razmerah ostanejo v svoji prvotni obliki. Vse 3 površine materiala so enostavne za čiščenje. A če moram izbrati eno, potem seveda gladka površina je najenostavnejša za čiščenje. Vse barve slednjih povodcev so na voljo v širini 16 mm, nekaj barv pa je možnih tudi v širini 10 mm. Ožji povodci so primernejši za manjše in lažje pse, ampak nekako širina 16 mm je optimalna za večino psov, od majhnih do velikih, od lažjih do težjih. Pri nakupu slednjega povodca lahko izbirate tudi med različnimi karabini. Med seboj se razlikujejo po velikosti, teži, materialu in koliko napora zdržijo. Za 10 mm povodce imamo na izbiro klasičen karabin in trigger karabin. Klasičen karabin je nekoliko lažji in tudi zdrži manj napora. Trigger karabin pa je nekoliko težji, a tudi kompaktnejši. Za 16 mm povodce imamo na voljo klasične karabine in aluminij karabine. Po teži so skorajda enako težki, vendar se pa razlikujejo po naporu, ki ga prenesejo. Seveda, aluminij karabin zdrži veliko več napora, njegova prednost pa je tudi to, da ima varnostni zatič, ki prepreči, da bi se karabin sam od sebe odpel. Vsi naši slednji povodci pridejo do vas tesno zaviti v kolut. Ker material hitro navzema svojo novo obliko, ti priporočam, da takoj, ko dobiš naš paket, povodec osvobodiš vseh etiket in ga razrahljaš. S tem si zagotoviš, da se povodec ob prvi uporabi ne bo svaljkal in zavijal. Če pa si neučakan in ga boš takoj uporabil, potem pa si na prvih 2 sprehodih vzemi v zakup, da bo povodec malo samosvoj in zavit v spiralo. Ampak brez skrbi, kmalu se bo prilagodil svoji novi obliki, zravnal in bo super pri tvoji nadaljnji uporabi.